Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2019, 112 tisoč prevoženimi kilometri. Zaščita zadaj, brez poškodb. Zadaj levo, prema, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb, nekaj zelo malih znakov površinske korozije, nič hujšega. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima na desni strani nekaj zelo majhnih površinskih praskic. Ostalo je brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019 s 7 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2022 z 8 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Vozilo ima nameščeno električno vlečno napravo. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2022 z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019 s 7 mm profila.